Ja, naključje je hotelo, da so res tri potopisna predavanja padla praktično na isti konec tedna. V četrtek sem gostovala v Šmarju in predstavljala Mehiko, Gvatemalo in Belize. Petek bo namenjen Afriki, Namibiji, Bocvani in Zimbabveju v kulturnem domu v Gorici pri Slivnici. V nedeljo pa bom na Grobelnem predstavila še potepanje po Jordaniji in Izraelu. Še vedno je nesporni zmagovalec Nepal. Pa mogoče zakaj? Zakaj? To je bilo res eno potovanje. Ja, ni bilo sama pot sama po sebi, je bilo tudi malo osebno potovanje. Ko sem se ga malo neuravnovešena, sem se odpravila v objem Himalaje in tako sem se takrat s pridihom humorja izrazila, da sem šla pospravljati svoje podstrešje pod streho sveta. In to mi je res uspelo v objemu najvišjih gora na trekingu okrog Annapurne in do njenega baznega tabora, ki je bil res čaroben. Sploh pa mi je 16 dni sonce delalo družbo na tej fizično izjemno naporni poti, ki sem jo zmogla sama, brez nosačev, vodičev in pa z res razkošnimi razgledi, ki ti zbistrijo misli in duha. Ja, mogoče moja prva Afrika leta 2007, ko se nas je četverica kolegic odpravila prvič v Afriko, to je bilo prvi pobeg ven iz Evrope. Mogoče neobičajna izbira, da prvič, ko greš iz Evrope, si izbereš Kenijo in Tanzanijo, padeš v kaos najrobijskih ulic in ti potem vsak dan postreže s kakšno prigodo, o kateri se ti niti sanjalo ni. Hkrati pa kljub vsem napovedim o nevarnostih, o potrebni previdnosti, izjemno prijazni ljudje in pa samo živalstvo v narodnih parkih, ki je res osupljivo. To je bilo zagotovo potovanje, ki je visoko kotiralo. Potem pa mislim, da je že Jordanija in Izrael, kjer sem bila letos maja, res odločitev v trenutku, ko sem prejela na mail obvestilo o ugodnih letalskih vozovnicah. Sicer mislim, da se ne bi odločila za ti dve državi. Hkrati sem v Tel Avivu obiskala prijateljico, ki sem jo spoznala v Nepalu. Jordanija je pa sploh en tak bližnji vzhodni biser, ki kljub nemirom v svoji okolici ostaja mirna, varna in pa izjemno gostoljubna. Welcome to Jordan, te spremlja res na vsakem koraku in prav res se počutiš dobrodošlega. Hkrati ima pa osupljivo zbirko naravnih in kulturnih znamenitosti, je zelo žepnih dimenzij, tako da jo obdelaš v slabih 2 tednih, in imaš res občutek, da si bil na takem pravem potovanju. Ne, nimam prav nobene statistike. Mogoče edino to, da nisem, lahko povem, kaj še nisem. Torej, nisem bila še v Južni Ameriki, samo v srednji in tudi ne v Severni Ameriki. Na drugih celinah, če izvzamem Antarktiko, sem že bila. Potem ja, denarja je šlo že konkretno v te namene, ampak ja, to je trenutno zadnje čase gredo vsi moji prihodki v potovanja. Časovno, enkrat na leto se že potrudim, da mi uspe pobegnati kam v tujino. Včasih mi uspe celo dvakrat. To je to, koliko držav se je pa nabralo v teh potovanjih, pa resnici na ljubo ne vem. Kdo bi vedel, iz mamine mile Jere, ki pač se je že jokala, ko je mogla k zdravniku, ali pa v šolo v naravi, ker ni zdržala enega tedna brez doma in domačih,
je potem zrasla popotnica, ki preprosto ne zdrži več dolgo doma. Ne vem, preprosto, kdaj se je zgodil ta preobrat. Nekako ga povezujem s svojim hribovskim udejstvovanjem, ko sem se v 5. razredu srednje šole znašla v gorah. Od takrat sem tudi gradila na svoje samostojnosti. Se mi pa zdijo potovanja en tak način kovanja lastne odgovornosti, samostojnosti, vsakič znova, sploh če si na potovanju sam, ko se moraš res sam znajti. Prvo moje potovanje je bilo pravzaprav po koncu 4. letnika srednje šole, ko smo šli z vlakom v Bolgarijo. To bi res en tak zanimivo doživetje, malo drugačno potovanje. Potem pa so se ti popotniški podvigi kar vrstili in jim nekako ni videti konca. Najlažje v Ljubljani, to čez teden, po leti in ob koncu tedna pa po različnih gorskih kotičkih Slovenije. To je fizično, kaj pa recimo z računalniško miško? Z računalniško miško pa na spletnem portalu planetsiol.net, za katerega že kar lep čas pišem tudi svoje popotniške vtise. Zadnje čase pa me v svoje sanje vabi tudi založba Sanje, za katero prav tako ustvarjam in poročam o njihovem dogajanju in knjižnih novostih.